Kar seješ, to žanješ. V oddaji Klepet ob kavi sejemo srečo, zdravje in ljubezen. Hvaležno pozdravljeni. Kaj sprašujem ljudi, kam gredo najraje na svetu? Nikoli noben ne reče, da gre najraje na svetu k zobozdravniku. Nihče. In potem smo mi spraševali ljudi, kakšen bi bil njihov sanski obisk pri zobozdravniku. Da uživam, da sem lahko sproščen in tako da je zabavno. Sanjski obisk, ja, to, da te pač nič ne boli, ne, kar je skoraj nemogoče, razen če dobiš injekcijo. Drugače pa ta pristop zobozdravnika, ne, to je veliko odvisno od njega. Takole muzika, a ne, en tak topu nastop, da bi imel čas za mene, a ne, da bi videla, da sem res tam kot ena oseba, ne, da bi bila pomembna. No. Moj sanjski obisk zobozdravnika bi bil recimo nekje enkrat na leto. Tako je dovolj časa, da se prepozna kakšna težava, pa da se tudi pravočasno odpravi. Tako po mene je to dobra naložba, ki jo pač lahko v današnjem času izkoristimo v svoj prid pa v boljše zdravje. Ja, kaj pa če vam povem, da poznam kraj, od kamor gredo ljudje in rečejo, ja pa se to je bilo pa res sansko, skoraj sansko. In če vam povem, da nekaj takega pravzaprav že obstaja. Gospod Teodor, pozdravljeni. Živjo. No, vaš obisk zobozdravniški je bil pa skor da res sanski, pa je bil kar konkreten poseg, ne? Ne, da je bil skoraj je bil. Glede na izkušnje iz preteklosti, ki so bile katastrofalne pri zobozdravnikih iz mladosti pa dalje, je pa res bil, ne? Se pravi, brez bolečin, prijetno vzdušje in rešeno v 2 mesecih in pol in prvi dan po posegu z zobmi domov. Ja, pa koliko to je bil? En zob ali kak? Ma, to je bila paradentoza. To se pravi, da je bilo potrebno na spodnji in zgornji čeljusti, kar pomeni, da je bilo potrebno izdreti vse zobe. Konkretno jih je ostalo od tistih, ki sem jih sam vem pojemal. Pri paradentozi se zgodi, da v bistvu v nekem trenutku zob preprosto samo vzameš ven, ne? Ker gre za vnetje dlesni, ne? Oziroma čeljusti, ne? Ker se topi čeljust. Je to grozljivo. Torej, na tem posegu v 2 urah pa pol mi je doktor Trampuš izdrl pod sedacijo, seveda jaz se ničesar ne spomnim, sem prijetno spal, 18 zob, vstavil 8 implantantov, se pravi 4 na zgornjo čeljust, 4 na spodnjo čeljust. In potem po 2 urah po tem posegu sem dobil tudi že privite začasne zobe. Ja. In, se pravi, nič brez zob? Ne, še isti dan zvečer, ob 11 se to začelo, ob 5 sem bil v hotelu. Ja. V Zagrebu in sem ob 7 zvečer že z mojo partnerko večerjal. Ja, juhico, kurjo, rižoto, gobovo, pastaščico, tako da to je bilo to. Ja. To je bilo to. Teodor, pa to ni res, to ne more biti res, bomo rekli. No, ampak danes v našo družbo iz Zagreba prihaja doktor Trampuš, ki je zaslužen za take primere in za take izkušnje vse večjih Slovencev. Ga slišim, točen pa je. Kar naprej, lepo pozdravljeni, dobrodošli, doktor Trampuš. Ja, smo veseli, kar naprej. Aha, dober dan. Pozdravljeni, dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Evo ga, izvolite. Pa kakšne stvari mi slišimo o strani vaših pacijentov? Živim, dokaj. Pa to je pa divja liga, no, kaj slišimo. V enem dnevu, kaj se da zgoditi, glede na to, da se nekateri desetletja obremenjujejo s svojim stanjem v usti? Pa na neki način to je svakako istina, jer čovjek kada dugo vremena pati, onda želi nekakvu promjenu, najkvalitetniju što može dobiti u najkraće vrijeme. Mi smo to omogućili u ortoimplantu kroz All on 4. Torej, doktor Trampuš je zaupal.
Da, to je resnica. Veliko ljudi, ki se dolgo ukvarja s tem, da bi radi spremenili nekaj svojih ustih, ko se to odločijo, želijo to, seveda, na najkvalitetnejši ravni, storiti čim prej. In način za to smo odkrili v Ortoimplant Dental Spa-ju. No, to je tisto, kar mi je ravno najbolj bilo sporno na začetku, preden sem vas tudi sama prvič obiskala. Jaz vam iskreno povem, moje misli so bile, pa koga vi farbate, pa kak spa? To je zobozdravnik, ni tukaj spaja. Ampak vendarle ni vonja klasičnega, prijetna glasba, arome, sproščeno vzdušje. Res ne, je to nek drugačen pristop. Apsolutno istina što ste rekli, jer na ljestvici strahova od stomatologa, od zubara, u stvari su na prvom mjestu su strah od neugodnih mirisa, onda od buke, pa tek onda na trećem mjestu je strah od boli. Tim redom smo išli uklanjati sve neugodnosti za naše pacijente. Torej, dr. Trampuš je zaupal, da res dejansko imamo lestvico stvari, ki se jih ljudje najbolj bojijo, recimo na tretjem mestu bolečine in tako naprej. In s svojimi pristopi so pravzaprav vse te strahove, se z njimi tudi soočili in jih presegli, tako da danes človek, ki gre tja, nima nobenega in nikakršnega od teh izzivov. Dobro, gospod Teodor, vi to veste, ne, ker greš neki tam neko luknico popraviti pa tak naprej, ne, se ti še daš česa, ne. Ampak vi ste šli pa na komplet renovacijo, tukaj pa je strah pri večini zelo utemeljen. Ja, je, zagotovo je, tudi pri meni je bil, zato sem tudi potreboval kar nekaj časa, da sem se za to odločil. Koliko časa je bilo to? Pa gledajte, v takrat, ko sem ugotovil, da imam paradentozo, ki je bila postinfarktna posledica pri meni, je trajalo, pravzaprav to je bilo 13, ja, dve leti, ne? Dve leti, pričemer je to zelo nevarno, ne? Ljudje se morajo zavedati, da je paradentoza zelo nevarna za vnete srčne mišice in še kup drugih bolezni, ampak ta je res resna, ne? In torej tega sem se še posebej bal, ker sem srčni bolnik, v bistvu, ne, po infarktu. Ampak razlog, zakaj je tako trajalo, je bil ta, da komu oditi, kaj narediti. Poslušal sem zelo neprijetne izkušnje znancev, kolegov o tem, kako so mi vstavljali po 16 implantantov, potem so imeli bolečine, to je trajalo po eno leto. Mm. In sem rekel, tega jaz ne bom delal. Nisem pa želel te klasične proteze, ki ti šklepeta v ustih, ki ti govor spreminja in pravzaprav te na nek način iznakazi. Ne? In potem nekega dne v časopisu preberem oglas dvostranski o ortoimplantu spa, berem to, Olomfor, sem go, to pa je zanimivo. Ne? To pa je zanimivo, se pravi osni implantantu, samo ponujeno je bilo v enem dnevu. Čemer se v principu nisem čudil, zato ker mislim, da nekdo, ki da nekaj na svojo reputacijo in znanje, ne bo neumnosti govoril, oglaševal. Veste, to lahko delaš nekaj časa, ne moreš pa več kot pol leta, ker te bo nekdo prišel. Pa se moraš fajn skriti. Ja, ker te bo nekdo prišel, mogoče celo kaj narediti. Ne? Tako da to se mi ni zdelo problematično. Ni se zašpilati s tem, ne? Ja, meni se to v osnovi ni zdelo problematično, bolj me je skrbilo to, ker sem v teh stvarih, torej, prvič sem slišal za Olomfor, ampak v ostalih izkušnjah, kaj so z ljudmi počeli, kakve so to težave, sem pa premišljeval. Ne? In potem odločitev je bila, jaz se pravzaprav v življenju zelo intuitivno odločam. Ne gre to, da sem filozof, da sem nagnen k analitičnemu mišljenju, ampak odločam se pa intuitivno. Intuicija ni zatajila očitno. Ne, ni, zato ker zagledal sem se preprosto v fotografijo doktorja Trampuša, ki je bil tam na sliki in mala slikca pravzaprav. In sem rekel tak, zdaj pa bom jaz skeniral tega človeka. Ne? In sem zrl njega dobesedno in rečem, to je v redu človek. S tem človekom je vse v redu. To je pomembno. In to je bila odločitev, da sem jih poklical, se naročil na prvi pregled brezplačen in tako je ta stvar potem stekla. Doktor Trampuš, ne zobije, vaš obraz je tist, ne? Ja, seveda. You are the message. Kljub temu, da imate
v vaši ordinaciji v Zagrebu res sodobne možnosti, zobozdravstvene presežke dejansko in tašno vzdušje, ki ga mi opisujemo danes kot sansko. Imate opcijo tudi na, se pravi, če ni kosti, da se to predstavi zgoraj, pa na štiri, pa vse te možnosti. Kakšen je osnovni razlog, zakaj ljudje pridejo k vam na to komplet renovacijo? Pardon, to za tudi? Pa gledajte, različiti su uzroci nastanka bezubosti, znači od različitih traumi, kao što je Teodor naveo već, to može biti i opsežna paradentoza destruktivna, jednostavno može biti i obična nebriga, može biti XY razloga koji nas dovode do gubitka svih zuba. Torej, dr. Trampoš je navedel, da je veliko različnih razlogov, zakaj se ljudje obračajo v njegovo ordinacijo na popolno prenovo, ali so to bile kašne nesreče, ali so bile to kašne paradontalne torej bolezni, kot je navedel tudi gospod Teodor, ali še kašni drugi razlogi, kot so tega, da je bilo ignoriranje in še in še in še. Dakle, gubitak samih zuba je naša osnova naših svih radova u ordinaciji. Osobno sam se opredijelio za vraćanje kompletnih funkcija čeljusti, znači kako funkcija govora, tako žvakanja, tako i osobnosti. Znači, jer vi morate znati da gubitkom svih zuba gubite definitivno i jedno samopouzdanje. Torej, izguba zob je nekaj, kar smo se odločili, da je torej tisto, kar tudi ljudem zagotavljamo z sodobno tehnologijo in modernimi principi, pristopi. In izguba zob ne povzroči samo to, da ni več zob, ampak tudi dejansko težave z žvečenjem, težave pri govorenju, kar je dejansko posledično tudi vključeno in pristopi torej omogočajo, da tudi pri tem ne pride do težav. Je se to pokazalo v praksi, da je res? Ja, gledajte, dejansko gre za izgubo samospoštovanja in to je za človeka zelo težko. Recimo, moj poklic je tak, jaz sem šef PR-a. Jaz ogromno komuniciram javno z novinarji, z publiko in tako dalje. In s temi zobje, ki ti začenjajo štrleti in vedno te tudi nekaj boli. To so nenehne bolečine, ki jih odklanjaš na take in drugačne načine. Tako da to je res največji problem. To je izguba spoštovanja. Začenjaš dajati roke pred zobe, ko govoriš. Skratka, komunikacija postane nesproščena, narejena in tako dalje. To je resno. Dejansko s tem posegom je to odpravljeno. Moje samo spoštovanje je vrnjeno. Moji zobje so taki, kot so bili pri 16. Vgriz je še močnejši, moram priznati, jači. In to je to. In izgled je povsem naraven. Tale trenutek preverimo še kakšne take dobre izkušnje zobozdravniške za vse tiste, ki vas je še vedno strah. In tako da je prišlo do tega, da sem bila ob veliko zob. Zdaj pa, jaz sem bila zaradi tega, delam z ljudmi, pač in to meni veliko pomeni, mislim, saj izgled, čeprav je tudi pomemben zaradi prehranjevanja zob, mislim, pač zobi, a ne. Bila sem dovolj nesrečna in sem iskala, kje bi si dala to urediti. Pač to je bila moja največja želja. Ta gospod doktor Trampoš je imel čudovit pristop, tako da sem mu zaupala in tudi izpelo je tako kot treba, a ne. Tako da zdaj, ko sem si to dala narediti, jaz sem najsrečnejši človek. Mislim, se mi izpolnila želja. Vam povem, še zdaj leži po enom mesecu, ker imam res ti še orang zobe, a ne pač prave zobe. Še težko se tisto, težko nasmejem, a veste, jaz sem skrivala nasmeh. Tako da, ko sem govorila, sem dala roko pred usta. Tako da zdaj v duši, zdaj ne znam povedati, kako se dobro počutim, ker imam res ta nasmeh, ko sem ga iskala. Nič. Takoj sem dobila nadomestne zobe. Nič brez zob, brez bolečina. Tukaj so mi pač nudili, da sem prespala, ker sem iz Ljubljane, ne. Drugi dan sem imela pregled. Ne moram povedati, jaz sem se počutila, kot da ne. Nisem razmišljala, sprav, da sem bila na operaciji. Pri nas so mi rekli, ker sem imela eno bolezen, zobe so mi izpadale.
In so rekli, da pač ni možno implantanta tam, kam sem ja šla, da ne morajo narediti. Pol pa sem na enem sejmu, Celju, videla to, pa sem poklicala, pa sem se naročila. Kakšen poseg si pa imela? Da so mi naredili all on four. Stavke. To je bilo strah zobozdravnika, kaj nasploh prej? Ja, prej me je bilo, ja. Zdaj pa meni več. Ker je tako domače, mislim, tu so bolj vse domače, se počutiš, pa izgubi strah. Doktor Trampuš, kateri so tisti izzivi, ki niso več izzivi zaradi sodobnih pristopov v zobozdravstvo? Pa možemo pričati u tom smjeru da su to slučajevi kada nedostaje masivno kosti konkretno u gornjoj čeljusti. Torej, govorimo o primjerih kadar ni dovolj kosti, oziroma kost ni dovolj kvalitetna. Tako je, odnosno nema je količinski dovoljno. Jel? Radi se o zigomatičnim implantatima, implantati koji idu u ličnu kost, znači u gornji dio ispod oka, lijeve ili desne strane jagodice i tu završavaju u dobrom koštanom sidrištu kako bi osigurale da all on four, najprotetski dio cijele izvedbe novih zuba, može dobro funkcionirati i biti stabilan u ustima. Torej, ena izmed teh stvari pri izgubi zob in torej te nekvalitetni kosti je povsem rešljiv z fiksacijo implantanta v oscigomatično kost, to je dejansko ta ličnica, kjer je potem povsem rešljivo zagotavlja dovolj močno in stabilno kost za to, da pride do tega željenega učinka. Tako je. Znači, čak i gubitkom kompletne kosti gornje čeljusti moguće je fiksno nadoknaditi sve zube gornje čeljusti na fiksan način. Znači, ne samo da je to zigomatična kost koju ste spomenuli, već su to i kosti baze lubanje. Znači, u ovom primjeru koji držite u rukama, to je posljednji implantat, taj, upravo koji pokazujete. Znači, on nam se sidri u, ajmo to laički nazvat, u kost baze lubanje, odnosno u pterigoidnu kost. Ni pa oscigomatična kost edina v katero se lahko implantanti torej fiksirajo. Uporabijo se lahko tudi druge kosti, laično rečeno bi tukaj rekli, pri samem temelju naše lobanje se prav tako lahko fiksira določen implantant, zato da pride do tega, kar seveda si vsi želimo, lep nasmeh in pa seveda fiksne kosti, na katere zobozdravnik dr. Trampuš v našem primeru lahko to tudi fiksira. Torej, je sploh še kakšen izziv, še kakšna prepreka, pride še kakšen pacient k vam, kateremu rečete, žal vam pa ne moremo pomagati? Na svu sreću to se još nije dogodilo. Na našo srečo se to žal še ni zgodilo. Najlepša hvala, da ste danes prišli v našo družbo iz Zagreba. Mnogim dajete upanje in tudi tisto, kar ljudje v tistem trenutku najbolj potrebujejo, bi se verjetno strinjali, in sicer srčen pristop pa nekoga, da te Boža po duši pa drži za roko malo, ne? Absolutno, absolutno. Najlepša hvala tudi vam, gospod Teodor, da z nami delite svoje izkušnje in tako hrabite Slovence in jih opogumljate k temu, da si vsi privoščimo tisto, kar je največ vredno na koncu dneva. In kaj je to? Brezskrben in širok nasmeh. To je en labirint enih vrhov, večino vse praktično nenaseljeni, to so kilometri in kilometri. Ne vem, mogoče eden najmanj naseljenih področji je ravno ta dela.